Jaz to popolnoma demantiram. Mi smo se že, mislim, da je bil november, december 2020, ko smo pripravljali načrt za okrevanje in odpornost, srečevali z vsemi regijami, tako za vzhodno kohezijsko, kot za zahodno kohezijsko regijo, z vsemi statističnimi regijami. To pomeni še ločen sestanek z Podravjem, Pomurjem in pa z vsemi ostalimi. Vedno, ko so nas povabili na svoje organe, ki jih tudi gospod Arsenovič vodi, smo se udeležili. Jaz osebno sem hodila na te sestanke, včasih tudi minister,